In dobrošli v mojem novem videu, z vami sem Noven Kulman in danes bom naredil video, rešujem kviz Top ob 8 oziroma zgoraj ali spodaj, res se malo bolj smešno sliši, ampak to obstaja pač tak kviz, kjer rešuješ, izbiraš med dvema stvarima in stvarma oziroma med dvema rečima, pač izbiraš in izbereš eno tako, ki se ti zdi pa res najbolj taka vredi in ti pol pokaže, če je prav ali ni prav, in sem se odločil, da bom danes tudi reševal ta kviz. Dal sem tudi v svojo skupnost vprašalnik za glasovanje za ta kviz in sem izbral med 5 temami. Ste vi izbirali in sem mislil, da če noter sicer igre oziroma games, ampak mi nekaj ni delalo, ko sem šel špilat. Zato sem dal noter temo destinacije, potem kakor se spomnim avtomobil oziroma cars, food, animals, pa še eno temo sem noter dodal. Meni se zdi, da sem dal odhers oziroma ure noter. Jaz sem dal movie in TV shows, vem, da sem dal eno temo noter in vas jih je veliko glasovalo za hrano oziroma za food. Okrog 53% je bilo v skupnosti, ali 49%, nekaj takega je bilo v skupnosti procentov za ta kviz, da bi naredil o hrani, in sem se odločil, da bom danes naredil tudi ta kviz o hrani in gremo kar na reševanje. Food, man, woman ali order, kaj bi rečemo man, pa pogledamo. Pancakes ali caramel cake. Ok, pancakes je res taka vredi hrana, cenjena. Pa je tudi kar veliko ljudi. Caramel cake pa tako skoraj za prvič slišimo, za drugič, ne vem. Ki se mi zdi res lepa po videzu, če bi pa izbiral, bi pa dal palačinke. Ok, za palačinke kar veliko glasovalo tudi. 51% ljudi je glasovalo za palačinke, 1886 je bilo glasov. Potem moških je glasovalo 765, žensk 900 in ostalo 221. Za caramel cake se je pa glasovalo 49% vsega skupaj, 1779 je bilo glasov. Moških je bilo 649 glasovalo, žensk 919, ostalo pa 211. Če pa tako pogledaš, palačinke so kar znana jed, tudi slovenska jed, sam ne glih tako značilna, ampak se kar veliko je, pa pečejo palačinke, pa tako. Caramel cake pa tako, ne vem, na nek način prvič slišim za to torto, sicer poznam veliko različnih okusov tort, ampak caramel cake pa res tole vidim takle na videz kot prvič. Mogoče to torto strežejo v kakšni drugi državi, mogoče taki res kakšni restavraciji s 5 zvezdicami očitno, ali pa nekaj, ne vem. 51% je bilo pa glasovanja, čisto blizu je tati caramel cake bil pancakesu, tako za 49, 50, 51, tako za 2%, pa bi bilo izenačenje. Ja. No in gremo kar na naslednjo jed. Ok, zdaj pa reklama tata. Jaz tatih reklam res nimam rad. Tuna stick ali beef stick. Če bi mogel izbirati, bi rekel, recimo tuna, da vidim. Pa ni pravilno, beef stick je bolj. 76% jih je za beef stick, tuna stick jih je pa 24%. 909 jih je glasovalo za tuna stick, vsega skupaj moških je bilo 335, žensk je bilo 450, ostalo je bilo pa 124. Tako da tuna stick očitno ni glih kaj priljubljena hrana. 76% je bilo za beef stick, 2754 je bilo glasov. Moških je bilo 1074 glasov, žensk je bilo 1375 glasov, ostalo je bilo pa 305 glasov, tako da očitno je beef stick taka neka bolj priljubljena hrana, ne vem. Očitno je res strežejo v restauraciji, pa tako na videz se že zgleda tako res dobra, pa začinjena, pa vse skupaj.
tu na stik pa očitno ni nič kaj priljubljena, pa tudi zgleda tak na videz, tak za pojest, pa dobro. Vsega skupaj je pa za oboje, vsega skupaj jih je pa glasovalo 3663 ljudi oziroma glasov je bilo za oboje skupaj. Tako da, meni na nek način sta obe dve hrane, tako izgledata ful dobre. No, gremo kar naprej na naslednje dve hrani, sushi ali chicken. Sushi je kot prvo iz sushi značilna hrana za Japonsko pa za Kitajsko, tam bolj jejo tudi sushi. Če bi pa mogel izbirati, bi pa rekel chicken, ker se mi zdi chicken res vredi bolj dobra hrana, pa veliko se jo je v Sloveniji, Franciji, potem ne vem kje še vse posod se je, pa res bolj priljubljen je. Ok, za sushi jih je pa glasovalo 25%, 938 je bilo glasov, moških je bilo 343 glasov, žensk je bilo 476 glasov in ostalo je bilo 119 glasov, tako da sushi jih je bolj malo glasovalo, ampak ja. Ok, za chicken jih je pa glasovalo 75%, 2698 je bilo vsega skupaj glasov za chicken, moških je bilo 1055 jih je glasovalo, žensk je glasovalo 1435 glasov, ostalo je bilo pa 308 glasov. Tako da očitno za chicken res veliko ljudi glasuje, pa če tako pogledaš, res je ta dobra, tole je ful dobra hrana, pa tako. Sushi še jaz sicer nisem nikoli jedel, pa ne vem kak je okus, zato sem se odločil, da bom glasoval za chicken. Ker mogoče je chicken bolj dobra hrana, če tako pogleda sushi, tudi mogoče dobra hrana, samo nisem še pa jedel. 3636 glasov je bilo pa vsega skupaj za obe dve temi. Tako da ja, chicken je očitno res taka res priljubljena hrana, pa tako dobro izgleda, da bi jo kar pojedel. No, gremo kar na naslednje dve hrani, grilled salmon ali grilled chicken. Če bi mogel izmed teh dveh izbrati, bi rekel grilled chicken. Ok, imel sem prav. Grilled salmon jih je izbralo, je bilo 24%, 922 je bilo glasov. Moških je glasovalo 382, žensk 423 in vsega ostalo 117 glasov, tako da grilled salmon se očitno nič kaj veliko ne je, mogoče v kakih restauracijah tudi. Nisem še slišal za to hrano, ampak res prvič slišim, očitno je to nek zrezek, pa izgleda res očitno dober. Ok, za grilled chicken je pa glasovalo 76% ljudi, 2776 je bilo glasov vsega skupaj, moških je glasovalo 1048, žensk 1421, ostalo pa 307. Tako da grilled chicken oziroma pečena kokoš očitno izgleda res tako dobro na videz, pa mogoče je tudi zelo cenjena hrana v kakih državah, ko jo pečejo pa pripravljajo, pa zagotovo jo veliko ljudi je, po mojem, tako rečem. Vsega skupaj za obe dve hrani je pa glasovalo 3698 ljudi, oziroma glasov je bilo za oboje skupaj. Tako da ja, grilled salmon pa ne vem, prvič čujem, niti ne vem, ko je to beseda salmon, pač prvič slišim za to besedo, pa ne vem, kje naj bi to hrano stregli, moč tudi kakšni restauraciji. No in gremo kar na naslednje dve hrane, ki sta tudi res zelo znane, pizza in burger. Ok, pizza se kar veliko streže v velikih restauracijah tudi, ima tudi ime po italijanski kraljici kraljici Margheriti, zato se imenuje tudi pizza Margherita. Obstaja tudi pesem Pizza Margherita, ki so jo naredili Hit Radio Center, tako da je pizza kar priljubljena hrana, tako pa si bom raje kliknil na pico. Je tudi bazilika, je tudi na pici, pa veliko drugih začimb, tako da pizza se kar veliko je, pa tako najbolj tako, kje
kje pa je nastala ravno, ne vem, mogoče meni se je v Italiji ali Franciji, neki izmed teh dveh držav, meni se je v eni od teh dveh držav nastala pica in so očitno kar veliki, je 62% je bilo glasov, 2313 je bilo sicer glasov, 62% je izbralo ljudi. Moških je bilo 876 izbralo, žensk je bilo 1168, ostalo je bilo pa 279 glasov. Tako da, pica je kar priljubljena hrana. No in gremo kar na burger. Burger sem pa slišal, da naj bi bil značilen za neko mesto v Nemčiji, Hamburg. Naj bi tam iznašli ta burger, pač ime za burger oziroma naj bi iznašli prvi burger tam in naj bi ga tam naredili, pač tako sem slišal, ampak ne vem, če to glih čisto res. Sicer je pa 38 ljudi izbralo za burger, procentov 1478 je bilo glasov. Moških je glasovalo 555, žensk 681, ostalo pa 142 glasov, tako da za burger jih je kar malo glasovalo, mogoče nekaj tak cenjena hrana, preveč. Sicer je meni dober burger, ampak mogoče se ne je tako veliko, je pa pogosto. Sicer pa obe dve hrani sta, meni se je za mene cenjeni, pa tako dobri obe dve. 3691 glasov je pa za oboje skupaj glasovalo, tako da je kar veliko ljudi glasovalo v tej igri. Pa tudi očitno kar priljubljena tale igra, da kar veliko ljudi klika pa glasuje. No in gremo kar na naslednje dve hrani, chicken ali fish. Po mojem mnenju chicken je kokoš, je tudi kar dobra hrana, pa to fish je pa morska hrana, pa je riba, tako da mogoče chicken, ne vem, ja. Chicken očitno kar veliko ljudi je, 77%, tako kot sem že prej imel nek pečen piščanec, ko sem imel tudi, pa jih je tudi kar veliko glasovalo, zato sem tudi tukaj kliknil pravilno. 2803 je bilo glasov vsega skupaj za chicken, moških je bilo 1053 glasov, žensk je glasovalo 1432, ostalo je bilo pa 318 glasov, tako da za chicken jih je kar veliko glasovalo. Pa chicken je tudi kar priljubljena hrana, tudi se streže kar v restauracijah veliko, pa očitno se veliko je, tako da, ja. Ok, zdaj imamo pa še ribo, 23% jih je glasovalo za ribo, 825 je bilo glasov, od tega je bilo moških 344 jih je glasovalo, žensk 372 in ostalo 109 glasov, tako da riba je sicer morska hrana in mogoče se ne je tako zelo veliko, kakor vem, veliko ljudi nima rado ribe, pač osebno, pač veliko ljudi nima rado ribe, jaz sicer imam rad ribe, bolj tako v konzervah, pa take pečene so mi pa tudi kar dobre, tako da ja, jaz obe dve hrane sicer nasplošno jem. Fish pa tudi res bolj veliko ljudi je to ob morju, vem, da veliko ljudi to je, pa če so ob kakih oceanih pa lovijo te ribe, pa tega veliko nalovijo rib, sem slišal enkrat po novicah, da veliko rib nalovijo v morju, tako da pol pa prodajajo, pa se to kar veliko proda. Chicken je pa tudi kar vredi hrana, tako da ja. No, gremo kar na naslednje dve hrani, spet imamo burger, pa chicken tortillo, to je tudi zanimiva hrana, ki naj bi bila zvita v palačinko pečena in kaj bi pa izbrali, rečemo burger. Več je bilo za chicken, več jih je bilo za burger, kot pa za chicken tortillo. 30% jih je glasovalo za chicken tortillo, 1104 je bilo glasov, vsega skupaj za chicken tortillo. Moških je glasovalo 383, žensk 591, ostalo pa 130 glasov, tako da chicken tortilla je tudi kar cenjena hrana, sicer se je, meni se zdi, da tam v Mehiki, kje to pripravljajo, ne vem, nekje v ZDA ali ne vem, nekje tam
bolj to hrano jejo pa pripravljajo. Jaz še sicer chicken tortille nisem nikoli jedel, tako da rad bi kdaj probal, ampak še nisem nikoli jedel. Pa je tudi kar cenjena, pa taka res vredi hrana izgleda. Sicer se mi malo lušta, če pogledam tako po sliki, tako res dobro izgleda. No, in gremo kar na naslednjo hrano, burger. 70% jih je glasovalo za burger, 2552 je bilo glasov vsega skupaj za burger. Moških je glasovalo 1019, women 1241, ostalo pa 292 glasov. Tako kot sem že prej povedal, burger je značilna hrana za mesto Hamburg, ki naj bi ga naredili v Nemčiji, pač burger prvi. In ja, sem ti se imenuje hamburger, to pa burger. Tako da ja, meni se zdi, da je burger ali hamburger, hamburger, mogoče je to navaden burger, ti si bil pa hamburger, prej, če tako pogledaš. Hamburger je značilen za Hamburg, burger pa je tudi značilen za Slovenijo, pa za vse druge države. Pa veliko se ga streže, na primer v restauracijah McDonald's, pa tam je veliko hitre hrane in tega veliko pojejo ljudje in skoraj vsak dan tja hodijo in se veliko tega je. Glih pa ne vem, kdo je prvi kuhar, ki je naredil hamburger. Tega še nisem nikoli iskal po spletu. Meni se zdi, da sem enkrat nekaj našel, kdo je naredil neko jed, sam ne vem čisto natančno, če je glih za to jed res, če je glih za to jed naredil on, zdajle se ga glih ne spomnim, pa glih ne vem natančno, kdo je naredil burger prvi. Vem, da so ga naredili v Hamburg mestu, glih pa ne vem, kdo je izvajalec, ki je naredil prvi burger na svetu. 3656 glasov vsega skupaj, 70%. Kar lepa številka. No in gremo kar na naslednjo hrano. Ok, tukaj bom pa tudi mogel zaključiti video, ker se nalaga in se res dolgo nalaga. No ja, in to je bilo tudi za danes vse. Če so uživali v tem videu, ga lajkajte, subscribite name in mi pišite pod komentarje in nasvidenje.